V slovenski družbi pravzaprav ni človeka, ki ne bi poznal Mojce Senčar, gospe zdravnice, ki je prebolela hudo bolezen in ki je pomagala s to svojo izkušnjo številnim ženskam v Sloveniji in tako rekoč spremenila paradigmo gledanja na to obolenje. Bila je vaša mama, bila je vaš vzor in kot pravite, je še vedno z vami. Kako razumete zdajšnji dogodek, ustanovitev sklada Mojce Senčar? Mami je v bistvu dejansko svojo profesionalno kariero posvetila zdravljenju raka. Ali še kot anestezistka na Onkološkem inštitutu ali potem kot predsednica in članica Evrope Doni. Že takrat, verjetno, glede na to, da je dosti hitro zbolela, to so bila zgodnja 40-ta, jaz sem bila verjetno premlada, da bi kaj dosti vedela, kako je bilo prej, ampak potem, po tej izkušnji in seveda po tej njeni profesionalni usmerjenosti, mislim, da je ta želja pomagati ljudem, skupaj pa s to njeno izkušnjo, ki je bila sigurno dodana vrednost na tem področju, tako prerasla, da potem, ko je po upokojitvi nadaljevala svoje delo v Evropi Doni, je z vsem tem, kar je naredila za bolnike, v resnici osrečevala tudi vse nas. Mi smo jo seveda podpirali, spremljali, sama sem bila z njo dnevno v stiku, sploh potem, ko je dejansko postajala, kot ste dejali, del ljudskih src pri nas, ko je morala veliko nastopati, rada se posvetovala in velikokrat sva se pogovarjali. In sploh zdaj, ko je ni več, maja bo 3 leta, odkar je odšla, vidim v bistvu, kakšen močen pečat je pustila tudi nam, bližnjim, in v bistvu vsa ta pomoč drugim ljudem, bolnikom z rakom, bolnicam z rakom dojk, je bila tudi vsem nam en velik navdih, spodbuda, tudi upanje in optimizem za življenje. In kakorkoli gledamo na to, bi lahko rekli, da je Mojca Senčar še vedno z vsemi nami, kaj ne? Seveda, vsi bližnji smo jo kar nekako še zadržali v naših mislih, dnevno se z njo pogovarjamo, jo sprašujemo, jo začutimo, to se nama obema z bratom Boštjanom dogaja, se mi pa zdi, da ustanovitev sklada z njenim imenom, sklada Mojce Senčar, nam jo je spet malo približala. Približala je to njeno poslanstvo, pomagati drugim, približala je v bistvu iskanje čim boljših rešitev za zdravljenje raka, hkrati pa seveda tudi to upanje, da je rak vendarle lahko tudi ozdravljiv, in ta optimizem, da kljub bolezni lahko tudi še normalno živimo.